Dobar dan, vošim in lepo, lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, tole je vdaje sobotno popovdne. Danes bomo celo nekoliko mednarodno obarvani, namreč le nekaj dni pred ameriškimi predsedniškimi volitvami bo Valentina Smej Novak v svoji kuharski kolumni gostila zanimivo gostjo, ki prihaja onkraj luže, živi sicer že skoraj da 20 leti v Sloveniji in pripravili bosta malo tudi skupaj nekaj jedi, ki so tudi med Američani zelo, zelo priljubljene. Marjan Jerman bo prav tako kukal čez mejo, ne čez mejo naše države, ampak zgolj k sosedu, saj veste, da rešuje medsosedske spore in tudi danes je eden od teh na sporedu. In kdo bo moja osrednja gostja? To bo, rečemo, i prva dama slovenske televizije, povsem upravičeno, zadnja 4 leta je tudi varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev Radio Televizije Slovenija. Miša Molk prihaja v našo družbo že zelo, zelo kmalu. Najprej pa žalostna zgodba, pravzaprav moramo tako začeti, namreč najprej zahvala vsem, ki ste v minuli soboti klicali na našo humanitarno linijo, danes žal že nova podobna zgodba, 09-09-33-09-3 je tudi tokrat prava telefonska številka, na kateri lahko sodelujete v našem projektu Botrstvo, ki ga peljemo Zvezo prijateljev Mladine Slovenije in Valom 202. Danes pomagamo babici, ki se je znova znašla v vlogi mame. Posem sama mora namreč skrbeti za svojega nekajmesečnega vnuka. Njegova mati je namreč zašla na stran poti in že nekaj mesecev po rojstvu odšla od doma. Zdaj sta sama babica prejema zgolj 300 evrov pokojnine in ne zmore preživeti več svojega vnuka niti sebe. Center za socialno delo je prisodil zgolj 45 centov mesečne pomoči. Skratka, če lahko, pomagajte. 09-09-3-3-09-3 je naša telefonska številka, 1,25 evra pa vas bo stal en klic in seveda vnaprej. Hvala lepa vsem, ki boste poklicali. Zdaj lepa nas čaka Jermanovo oko. In takole, čas je, da začnemo z reševanjem medsosedskih sporov, čeprav današnji primer, ki ga obravnava Marjan Jerman, je še nekaj več kot samo to. Maša Podkonja, Korošec in Vasilij Vasko Polič sta ob meni. Dobar dan, želim. Dobar dan. Dobro razpoložena, kako sta? Odlično. Odlično v taki družbi vas poha, ne? Dobro zgledate. S tako lepotico se izmeraj odlično počutim. Je res tako. November se je začel, a je to vaj najljubši mesec mogoče? Če ne drugega zaradi tega, ker zori vino ali kako že? Ja, no, ta prispevek, ki ga bomo zdaj obravnavali, je ravno povezan z vinogradi. Morda je to eden od ljubših mojih mesecev, čeprav moj najljubši mesec je maj. Aha. Za mene pa je maj najljubši mesec. Tudi, ja. In mislim, da ravno v zvezi s tem prispevkom, ki ga bomo danes obravnavali, je morda maj kot simbol novih začetkov, novih obratov, tudi lahko simbolično povezan. Sicer je pa november letos za vas prelomen tudi zato, ker še ena vaša knjiga izida, ne? Vsak čas. Ja, upam, da bo, ne? Če ne, se bo malo zamaknila proti decembru, januarju. Ja. Imenuje se Na polju mak, ker mak je rdeč, revolucija je rdeča, ne? Jaz sem rojen med drugo svetovno vojno, obema staršama, ki sta bila rdeča, tako da bomo obveščali, ko pride. In ljubezen je zelo rdeča. Tako, bomo obveščali, ko pride knjiga na prodajne police. Zdaj lepa si poglejmo tokratni primer. Jermanovo oko. Ratko Tišma je imel včasih pot do svojih parcel. Danes do njih lahko pride le s helikopterjem. In razlog? Občina in sklad kmetijskih zemljišč sta slaba gospodarja oziroma ima je vseeno, kaj se dogaja z njihovo zemljo. Tukaj dol je bilo včasih cesta, danes ni več prevozna. Zakaj? Tako je vaša ugotovitev točno. Del poti je delno prevozen, del poti je uničen, del poti je pa uničen na način, da je na njem zasajena vinska trta. No in poglejmo, čigava je ta cesta, je to vaša ali občinska? Ta cesta je javna pot v lasti občine, nekategorizirana javna pot v lasti občine. Kdo je pravzaprav uničil to cesto? To cesto je uničil sklad kmetijskih zemljišč in zakupniki kmetijskih zemljišč, sklada kmetijskih zemljišč. Kaj to pomeni? Kdo pa pravzaprav moral skrbeti za to cesto? Za to cesto, ki je
po katastru nekategorizirana javna pot v lasti občine bi mogla skrbeti občina. Pa ste se obrnili na občino? Občino smo se obrnili prvič leta 1995. In kaj so rekli? Stanje je danes tako nespremenjeno kot takrat. Kaj so rekli, vas vprašam? Bili so razni ogledi, rezultat je ničen. Kaj pa očitate skladu kmetijskih zemljišč? Skladu kmetijskih zemljišč očitam prvo, da je popolno neskrb za lastništvo kmetijskih zemljišč. V čem? V tem, da zakupniki kmetijskih zemljišč na zakupnenih parcelah počnejo, kar se jim zljubi. Povedal bi to, da so tudi sklad kmetijskih zemljišč prejel odločbe Ministrstva za okolje in prostor za sanacijo, pa ni uredil nič. Kup pisem, ki smo jih poslali na sklad v Ljubljano, so do danes brez odgovora. Sklad in zakupniki so poleg tega, da so dostopno pot do naših zemljišč, povzročili mi tudi škodo na sosednji parceli, ki je stavbno zemljišče in onemogočili gradnjo, kot bi si jo lahko privoščil. V čem so vam uničili to gradnjo? To gradnjo so uničili, da 7 let nisem mogel dobiti gradbenega dovoljenja, zaradi tega, ker so znižali teren na meni črti za 6 metrov. To pomeni, da nekdo je vam spodkopal zemljo, torej odnesel zemljo, nekdo je, oziroma zakupnik, je odnesel zemljo, kar je dokazljivo za posnetki. Čeprav ti posnetki in pričanja mogoče za koga niso verodostojni ali pa ne veljajo nič. Za koga? Na koga to merite? Tudi, sklad? Na sklad delno, čeprav ne, bom rekel. Na koga merite? No? Na sodišča. Kaj sodišče reklo? Sodišče je zavrnilo vse izvedence, ki smo jih predlagali. Glejte, na delu ceste, pa, o kateri govoriva, pa je pravzaprav celo trta že posajena, ste rekli. Ja, na delu ceste je posajena trta. Pred obnovo vinogradov ste se vozili? Smo se vozili, sicer jaz sem bil na študiju v Ljubljani. Glejte, ste se vozili? Smo se vozili. Je bila prevozna pot, bilo se celo dve poti. Predlagali smo tudi občini, da bi rešili zadevo na bolj civiliziran način, da bi tukaj cesto zaprli in odprli neko novo dostopno pot, s katero bi se strinjal, vendar občina bila proti. In sedaj drugega izhoda ni, kot da zahtevamo prevoznost po poti, ki je vrisana v mapi v katastru. Kaj pa tisti najemniki, ki imajo to najeto od sklada kmetijskih zemljišč in ko so posadili trto, ste se z njimi pogovarjali, zakaj so namer to naredili? Nisem se pogovarjal, ker tudi mislim, da oni niso proti meni, nimajo z mano nič. Oni imajo za skladom in sklad in občina naj uredita, naj poskrbita kot dobra gospodarja, kot lastnika zemljišča, ki ga imata. Skratka, sklad in občina po vašem niste dobro. Sklad lahko rečem 100% trditev z dokumenti, ki so dostopni vsem, da celo, da so zakupniki celo si prilastili zemljišča, ki jih sklad ni oddal najem, pa imajo danes posejene trte. In sklad ne reagira? In sklad ne reagira. Sklad totalno ne reagira. Vi imate tam na mizi, vidimo, poln kup teh papirjev, teh dokumentov, pa kljub temu niste nič uspeli. Ne. Ne, zaenkrat na tak način bi rekel, kulturno ali pa z opozarjanjem, s pisanjem, nismo dosegli nič. Ne vem, kaj pa to še kar z vozom, pa s traktorjem, pa porušili te trde? To verjetno, da bo stalo na konci. Pravite, da ste se brnili tudi na sklad kmetijskih zemljišč v Ljubljani. Kaj so vam rekli in kaj še nameravate storiti? Sem se obrnil na sklad kmetijskih zemljišč v Novi Gorici in v Ljubljani. Odgovorov na pismena vprašanja ni bilo. Ne vem, ali ne znajo. Kaj ste pa zdaj naredili? Dal bom ponovno pritožbo, vendar glede na to, da sem pravni službi pisal leta 2006 v zvezi poti, da do sedaj nisem dobil odgovora, ne pričakujem tudi naprej.
Ponovno bom sklad opozoril, ampak ne na izpostavah, ampak direktno na direktorstvo sklada kmetijskih zemljišč, zahteval, da se izvrši ogled, vendar z ljudmi, ne iz primorskega konca, z drugega konca Slovenije, da mi odgovorijo na vprašanja, ki jih bom postavil in nič drugega. Kaj pa so rekli na občini, ko ste jim povedali, da je na cesti, na poti rastejo trte? No, na občini niso rekli nič. Zadnjič smo pismeno, mislim, pred 2 leti, oziroma bom rekel eno leto nazaj, in točno postali preciziran zahtevek na zadnjem delu poti, kjer je izmira izvršena, kjer so količki... Kaj so vam odgovorili? Nič. Oziroma, da so v dogovarjanju. To ni nič. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, če se tudi pri vas tako neplodno pogovarjajo in dogovarjajo, kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, tak je današnji primer. Imamo koliko igralcev, gospoda Tišmo, občino, sklad kmetijskih zemljišč in zakupnike zemlje. Na koga bomo in lastnike pokazali? Tudi. Tako, koga tako. Bomo, na koga bomo pokazali s prstom? Ja. Najprej na Mašo. No, ja. Ja, tako kot se vidi iz prispevka, je po moji oceni prva ugotovitev ta, da ima gospod iz prispevka že zelo dolgo časa težave z dostopnostjo do svojih parcel po sporni poti. Mm. Nadalje ugotoviti bi se dalo, da je ta pot last občine in neko takšna javno dobro. Tretja stvar, na katero bi se dalo sklepati, pa je, da so tu še zemljišča, ki so očitno v upravljanju sklada Republike Slovenije in ki so v uporabi oziroma najemu nekih posameznikov. Kot izhaja iz gospodovega, bom rekla, pripovedovanja, se je gospod neuspešno že vrsto let, bi rekla, obrača tako na sklad Republike Slovenije, kot tudi na občino. Na podlagi tega se da sklepati to, da očitno je šlo za, bom rekla, dopisovanje med gospodom in skladom in občino. Je pa tako, da za učinkovito varstvo pravic in uveljavljanje leteh ponavadi dopisovanje ne zadošča. Torej, gospod ne gre na občino? Ja? Ne. Ne. Se je že šel? Ne. Kam je že šel, pa jim je rekel, to nas ne briga preveč. Bi lahko, smejo to reči? V bistvu ne bi smeli, ne, ker je tudi njihov interes tak, ker on je nekako zdržoval to cesto, ker je predstavljala edino vest do njegovega domovanja in kmetije in zemljišč. Ne. In ne bi smeli reči, nam ni nič mar, ker to je le javno dobro, ki uporabi vseh občanov in tudi drugih. Ne. Na javnem dobro tudi ne moreš pridobiti lastnine. Ne. Nekaj razčistimo. Kategorizirana javna pot v lasti občine. Tam rastejo trte. To je nekaj podobnega, kot če bi, ne vem, na Celovški cesti v Ljubljani rasle trte. Nekdo prekopal pa vrt na redu, pa rekel, to je zdaj moje. Ja. Ne. Mene nič ne briga promet, mene nič ne briga, da je to v lasti mestne občine. Ne. To je tak, no, vse to je tak čuden primer, ne. To se ponovat ne dogaja, ampak pa nekdo bi uzurpiral uporabo te ceste. Tisto grozdje, malo za šalo, ja, ne, ja. Ampak tudi za res, ki raste na javni poti, čigavo je. Od vseh občanov je javno dobro? Od vseh? Ja, no. To bi se dalo diskutirati, ja. Ne? Ja. Ne? No, pol bi se kakšen pavliha našel, pa bi začel to grozni obirati. Vse je moje, ker je na javni cesti. Ja, ja. Ampak to je, no, pravno ne, ampak bi bilo življenjsko. Če gremo k rešitvi, kaj naj stori gospod? No, meni osebno se zdi tu najbolj pomembno vprašanje oziroma odgovor na to vprašanje. Ki pa je nepojasneno v prispevku, in sicer gospod je očitno izvrševal svojo posest po tej javni poti in je očitno do svojih nepremičnin normalno nemoteno dostopal. Vprašanje je, kdaj se je to dogodilo in kdaj in zakaj in če sploh mu je nekdo tretji onemogočil ta njegov mirni dostop do njegove lastnine. Se popolnoma strinjam. Če bi, tako, ne, če bi se to ugotovilo, potem seveda ima gospod par pravnih poti, ne, vendar
moram malo karikirano reči, to ni dopisovanje z občino in skladom, ja, ampak so to uložitve konkretnih zahtevkov na pristojna sodišča. Tu bi po moji oceni prišlo predvsem motenje posesti. Tako varovanje interesa do varstva posesti gospoda. Ali celo kakšna odškodninska tožba. Ali pa morda na preprečitev vznemirjanja v njegovi mirni posesti. Vendar so tu nerešena kar par dejanskih vprašanj. Skratka, gospod Tišma, pot pod noge in na sodišče, vama hvala lepa za komentarje in na svete. Jaz pa seveda upam, da so vsaj trte bogato obrodile, če ne drugega. Ja, ne? Ostanite z nami tudi... Vince nam sladko. Tako. Ostanite z nami tudi po oglasih, namreč družba bo tudi potem odlična. Kmalo. Brez debrička, brez ovir. Novi Ford B-Max. Življenje so odprta vrata. Svetovna tablica. Za 1 euro. In neomejen svetovni splet za 29 evrov na mesec. Z nogometnim darilom. Preverite še ostalo ponudbo ugodnih naprav. Mobitel. Ambient Ljubljana. Gospodarsko razstavišče od 6. do 11. novembra. Vrtimo nove ambiente. Fantje, to je bilo pa hitro. Na srečo moje tablete delujejo prav tako hitro in učinkovito. Novi Somat. Najboljše tablete za strojno pomivanje posode. Zahvaljujoč ekspres formuli se nove tablete Somat raztopijo hitreje. Tudi pri krajših programih. Mami, si nared za večerjo? Novi Somat Express Power. Nič ni boljše od perfekcije. Ne zavijte s ceste. Zavite v Mercator. Zimske gume priznanih blagovnih znamk po izjemni ceni v izbranih hipermarketih Mercator. Z brezplačno montažo ob nakupu 4 gum. Akcija traja od 15. oktobra do 18. novembra. Mercator. Najboljši sosed. Že imate vse dobrote za razkošno Martinovo pojedino. V Šparu vas pričakujemo z izjemno ponudbo. Raca pakirano, kilogram samo 2,59 evra. Ter kar 30% takojšnji popust na vse steklene kozarce, kelihe in vrče. Špar, najboljše razmerje med kakovostjo in ceno. Dobrodošli v Rauhovi maorični deželi. Poglejta, Maurica, pazita, sedaj prihaja Jipi. Jipi! Hopa, sedaj pa vidva. Jipi! Maurična sadna zabava z veliko vitamini in kalcija. Jipi iz Rauha. Rauh! Razumljivo, odprto, argumentirano. Z Mišo Mok, varuhinjo pravic gledalcev in poslušalcev javne radio televizije. Vsak mesec pripravljamo odgovore in pojasnila na vaše vprašanja, mnenja in pritožbe. V oddaji Je res. Naš odgovor je vaša pravica. Dobrodošli nazaj. Čas je, da se mi na sedežni garnituri pridruži tokratna osrednja gostja. Težko je verjeti, da je že 11 let minilo, odkar je posnela zadnjo oddajo Resije, po kateri se je gotovo dobro in radi spomnite. Zdaj je že 4 leta varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev Radio Televizije Slovenija in tudi ali predvsem še vedno prva dama slovenske televizije. Z nami je Miša Molk. Dobrodošli, Miša. Dobar dan, hvala lepa. Zvolite, lepo prosim. Torej, vsak čas prihaja na spored vaša nova oddaja. A grem bliže. Je res? Je res. Ja. Vsak čas v novembru. Veliko smo že, obiskali smo že nekatere goste, naše gledalce. Skušali smo zelo usposobiti to virtualno sceno, ki nam dela še nekaj težav, ampak res je, to je zdaj, bi rekla, še bolj viden, še bolj nazoren stik z našo javnostjo, ki, če že plačuje, tudi pričakuje, to se pravi, je dobro, da ji prisluhnemo. Težko si predstavljam, kako boste recimo pritožbe gledalcev, poslušalcev in bralcev strnili v televizijsko oddajo?
Kaj boste počeli? Obravnavali bomo zlasti njihove pritožbe, te ali najbolj množične, ali morda najbolj argumentirane, najbolj zanimive. Stik z gledalci tako in poslušalci ter bralci spletnih strani tako imam dnevno, ampak tukaj bodo res lažje razumeli, koliko se ukvarjamo s temi pritožbami, da jih poslušamo in da se skuša tudi v programu potem to implementirati, skratka odpraviti napake, jih prisluhniti, izboljšati kakšno stvar, kakšno nepravilnost, kakšno izjavo, dopolniti z novo in tako dalje. Zlasti v tehničnih težavah velikokrat spregovorimo, ker se ne spoznajo dovolj in ne vedo, kaj je narobe z, ne vem, samim sprejemnikom, signalom, spremljanje kakšne oddaje preko spleta v tujini in tako dalje. Štiri leta ste na tem položaju, upravljate to funkcijo, bili ste prvi, torej nekako orjete ledino. Kako hitro so se pa gledalci, poslušalci navadili na to, kako hitro so razumeli, kaj pravzaprav počnete? Odzvali so se takoj, seveda najprej anonimno, zaradi tega, ker so mislili, da bo tako lažje tudi koga spodmakniti s kakšno slabo kritiko, ki pa ni bila dovolj argumentirana. No, tega so se zdaj odvadili. Predstavijo se v prvi osebi ednine, povedo dobro, zakaj jih kaj voda in moti. Ne ukvarjamo se več s tem, kdo je komu všeč in kdo ne, kaj ti to ni relevantna pritožba. In so res zdaj sestavni del, bi rekla, nekega tega mostu in tega regulativa, ki ga javni zavod potrebuje. Odgovorite vsem? Na anonimne pritožbe in na te, ki niso dobro argumentirane, ki so zgolj pritožbe, da jim nekaj ni všeč ali da vodaji niso našli vsega, kar so pričakovali, to je premalo. Torej, gre za pritožbe gledalcev, poslušalcev, bralcev. Sami seveda spremljate televizijo, tako po službeni kot tudi sicer, ne? Lahko imate recimo možnost, da tudi sami brez pritožbe opozarjate na napake kot varuhi? Možnost imam, seveda ne smem vplivati na program, ki še ni bil predvajan. Te pravice varuh nima in je res ta posrednik med javnostjo in vodstvom ter odgovornimi ljudmi v javnem zavodu. Če pa gre kaj zelo narobe, je pa prav, da varuh na to tudi opozori, čeprav morda gledalec ali poslušalec tega ni zaznal. Bi rekli, da imate po toliko letih dela v tej hiši takšen vpliv na sodelavce, da torej, pritožbe gledalcev in vaše opozarjanje naleti na plodna tla? Sodelavci so različni, to je vendarle en seštevek individuumov. En seštevek posameznikov, ki niso amorfna masa. Zato se tudi vsak novinar odzove drugače. Eden zelo vestno pogleda posnetek, premisli, se zna opravičiti, zna vnesti popravek. Nekateri čutijo to bolj kot oseben napad. Vedeti moramo, da novinari so ranljivi zaradi tega, ker so ves čas izpostavljeni pogledom javnosti in se mogoče odzivajo drugače. Ne? Skratka, zelo je odvisno od človeka posameznika, ampak od odgovornih urednikov in vodstva pa je ter programskega sveta, da pa določene pritožbe tudi prediskutira in povzroči sankcije. Kaj bi rekli, da tisto recimo, ne vem, s čimer se hvalite, se smešno sliši, ampak se pravi, pritožbe gledalcev, ki ste jih vi uredili potem, se pravi, kateri so taki primeri, na primer? Spomnimo se slavnih risank, ne? No, risank je, je bila najbolj odmevna pritožba. Se vemo, otroci so to ranljivo občinstvo in vrsto let navajeni, da je to nekaj tik pred spanjem. Zaradi tega tudi spoštujem takratno odločitev generalnega direktorja, da je vrnil termin nazaj, tja, ker so ga vajeni. V letošnjem letu se morda spomniva oddaje Viktori, ker je bilo tudi veliko pritožb in je bila zelo odmevna prireditev, zlasti zaradi tega, ker se res nekako oddaja namesto, da bi bili v spredju medijsko kakovostni delavci, se je sprevrgla v politično satiro in obravnavanjem s politiko prav pred dnevi, ki so bili pred tem, to je referendum. In mislim, da je bila res zlorabljena prireditev. Povejte mi, ste izkušena televizijska gospa, a ne, da imate vseeno kaj treme, zdaj preden se znova podate v studio pred kamere, pred gledalce? No, pred kamero nikoli, mislim, kamermani so. Uživate, a ne? Ja, to so moji, bom rekla, tudi dobri kolegi, dobro se razumemo, ekipe so vedno ustvarjalne. Trema je pred virtualno sceno, kjer pa morda še nismo vajeni vsega,
kako rokovati s tem, kako rokovati z grafiko. Cel kup novih izrazov sem se morala naučiti. Veste, kaj je orat, recimo? Ne. Ne? No, jaz to zvedela včeraj. Skratka, zelo veliko teh stvari se treba naučiti in tukaj te pa je strah, ali bo vse tako potekalo, kot mora, ali ne. Tudi, če bo v prvi oddaji to še pomankljiva scenografija, ki jo je treba pač implementirati na stene, v ta prazen prostor, kjer si povsem sam, bomo skušali to nadgraditi v drugi, tretji oddaji, da bo potem v popolnosti tako, kot bi morali. Upam, da vam uspe, da velikih presenečenj ne bo negativnih, mislim, ne? Tudi, če se mi zdi, da se to da nadgraditi in da bomo delali, tukaj ni nihče, ki bi bil zadovoljen takoj in se bomo najprej sami vedeli, da so še pomankljivosti. In je prav tako, ne, da nisi prehitro zadovoljen z izdelkom. Presenečenje sem omenil zato, ker sem hotel besedo napeljati na presenečenja, ki ste jih vi pripravljali svojim gostom v oddaji. Res je, mi smo izbrskali iz arhiva en posnetek iz čisto zadnje oddaje. Res je, tadaj so vas nekoliko presenetili. Namreč, kot boste videli, Miša in naš Mario Galunic sta stala pred platnom, za katerim je bila skrita oseba. Miša je nekaj časa ugibala, na to uganila. Poglejmo. Do you like Miša? Do we like each other? Yes. Did you meet Miša for the first time in Hamburg? Ah, Jon Ole! Jon Ola! Dobro večer! Dobro večer, en aplauz! Jon! Jon Ola! Oh, God bless you! God bless you! Tako se je končalo. Ta gospod Jon Ola Sand je danes glavni pri pesmi Eurovizija, ne, kjer ste tudi vi bili dolga leta poleg. V bistvu ste še zdaj vedno krivi za vse, kar gre na robe na Emi, ne, na forumih. Ja, čeprav nimate nič več s tem. Vse to je dobro, ker se je veliko dobrega tudi zgodilo. Bili ste komentatorka, vodili ste Emo, bili ste v referenčni skupini. Tako. Tudi zakaj je ta Eurovizija vam bila tako privlačna in vam še vedno je? No, najprej je izhodišče v tem, da sem jaz res to gledala skupaj z mamo, ko sem bila smrkovlje. In to zaradi tega, ker me je zanimala ta moda. Takrat je bila moda pri nas še zelo nedosegljiva in smo bili bolj sivi in temno sivi. Tam si pa videl te razkošne obleke, videl si ves nakit, pričeske. Istočasno pa tudi ni bilo, nisem imela toliko dostopa do tuje glasbe. Poslušali smo takrat najbolj popularen Radio Luksemburg, recimo. In pesem Eurovizije, oziroma takrat je bila, ja, mislim, da je bila pesem Eurovizije. Iz tega ven je izhajala ena taka moja ljubezen do te prireditve. Kasneje pa seveda zgolj in zelo strokovnega vidika. To je ogromna produkcija, kamer, ki jih nikjer tukaj pri nas ne boš spravil skupaj v tolikšnem številu. Scenografija, cel ustroj te javne prireditve, to me pa še danes zanima, ker vsaka država drugače pristopi in pri vsaki se kaj naučiš. Ko ste ugibali, za katerega gosta gre v tej oddaji Res je, ste bili nekako navdušeni nad dejstvom, da gospod prihaja z Severne Evrope. Takrat še niste vedeli, kdo to bo, ne? Zakaj ravno Severna Evropa? Ta vas kar zanima, ne? A veste kaj, mislila sem, da boste bližje, da bodo, no, se vi niste bili del te ekipe, ki bližje poiskali in so ga šli res iskati na sever. Je bil pa to moj velik konkurent takrat za članstvo v referenčni skupini, torej skupini, ki pripravlja tudi pravila za Eurosong. In sem bila, kar rečem, ponosna, da so člani volili mene, kajti on je bil že znan producent, ni izhajal iz majhne države, tako kot jaz, in je to tudi zelo dostojanstveno prenesel. In to je bilo eno dvojno veselje, da si vzel čas, da se mu je zdelo vredno sem prit. Kaj pa ljubezen do severnoevropskih držav? Sej sem jaz vedela, kaj merite, pa sem zdaj dolgo govorila, da bi vas preusmerila. Pa niste odgovorili. Ja, no, lejte, mogoče se pa duša išče nekega nasprotnika, nekega, ki mu je nekoliko različen, ne. Jaz sem tak temperamenten človek. Severnjaki so bolj umerjeni. Ja. Mogoče se tukaj bolj polovimo. Bova še razdelala to zgodbo. Namreč tudi vaša hčija, ne, ima ime, ki nekako izhaja tudi, iz severnoevropskih držav. Sem kar njo vprašal, če morda ve, zakaj je ime Ula. Ula Furlan.
Mami, če se jaz prav spomnim, gre zgodba o mojem imenu približno takole. Vem, da si bila okvirno ene 18, šla si na Interrail in potovala po severnih državah. Mislim, da je bila Švedska, Norveška, Alpa, Finska, nisem prepričana. Mislim, da si se usedla na avtobus poln potnikov, v katerem se ti je v krilo zapodila deklica, ki je bila svetlolasa, plavih oči, nič od tega sicer nimam. Imela si jo pa rada takoj na prvi pogled, kot vse otroke, ki jih takoj vzameš v naročje. In izdaljave nekje se je zaslišal glas matere te punčke, ki je rekla, ula, ula, ne, pridi sem. In jaz mislim, da ti je tako to ime ostalo v spominu in v srcu in nekak bil povod za to, da je danes meni tako ime. A drži ta zgodba? Izjemno dobro si je zapomnila. Še eno različico. A mi boste povedali. Ja. Ula si to zelo dobro zapomnila. Res sem srečala to deklico na Švedskem. Takrat sem veliko potovala z Interrailom. In res me je zanimala takrat Skandinavija zlasti. To je bil čas seksualne revolucije. Se pa mene zanimalo bolj kot industrijska revolucija. Mene je zelo zanimalo, kaj zdaj to je. Ja, vi ste se podala, sami ja. omenili potovanje z Interrailom. Prepoznate to fotografijo? O, madonca, tukaj sem pa še v Švici, ja. Tukaj je na poti, vmes. To je v Luganu. A to je v Luganu. To sva s prijateljico, s kateri smo prepotovali. In s katero se nisem, to je bila babi, Elizabeta Petruša, s katero smo potovali. Vrnila se je pa sama, kajti nazaj grede v Berlinu. Ja. Sem jo pa ja kar zapustila, ker je bil tam še en rock koncert. In za nekaj tipa je domove, smo pa še dva dni v Berlinu. Bomo videli, če bo potrdila to zgodbo Elizabeta Petruša Štrukelj. A, babi! A, babi! Ja, kje se teba najdi? O, miška moja. Ti si postala miška. O, kako pa je to? Pozdravljaj, gospa Štrukelj. Izvolite, ja, kar, izvolite se vsest. Ja, kaj tacega. Babi. Prišla sem predvsem zaradi tvojega smeha. Ej, da veš, hvala. Kako je, tu, vi ste babi, o, gledaj, Miša je tudi imela menda en nadimek, a drži to? Ha? Ja, to drži. Za prijatelje sem bila vedno babi. Ja. V domačem okolju, sicer imam pa več imen. Elijela, Elizabeta, baba. Imamo pa še nekaj skupnega. Ja. Ona je Elizabeta, moja mama je Elizabeta, njena mama je Marija in jaz sem Marija. Ampak ko so bili pa v tem rosnem mladem obdobju, so si pa tudi dali imena, se spomniš? Alja in Olja. Tako je. In jaz sem, bila, jaz sem bila Olja. Ne. Ne. Alja, očitno, ne. Zakaj pa? Ja, zato, ker si bila vedno šlank. A jaz sem imela na črko A. Ja, ja. Jaz sem A je bila Alja, ja, ona pa Olja. Povejte nam, kaj o tem... Se bomo obe Olji. Ja? Ja, ja, ja. Povejte nam, kaj o tem potovanju z Interrailom. To takrat ni bilo ravno vsakdani pojav, ne, da so mlade deklice iz tedanje Jugoslavije odhajale na dolgo pot same. Jaz povem? Ja, daj. Ja. Ja, zagotovo je bilo to za najine starše takrat veliko presenečenje, da so mi dve prišli s to idejo, da bi radi potovali. Interrail je bil ena od opcij, ne? In tega, da so šli z avtobusom, se ne spomnim povsem, ampak mislim, da so nam nekoliko starejši povedali, da je pač sever lep in da se splača poskusiti z vlakom, ne? In so imeli kar nekaj lepih dogodivščin s tem vlakom. In zelo malo denarja. Ja, men, da sta, ja. A je res, da sta jedli tudi zelo skromno. Miša, kaj ste jedli? Ja, se smo imeli sabo v spodnem delu nahrbtnika za par dni, začetnih dni, vem, da sem imela neke paštetke in nekaj par reči. Mislim, da na koncu sva rekli ne kilo jabolk, ampak vsaka eno jabolko. Eno jabolko, pa malo čokolade. Pa malo čokolade, ja. Ja, ja. Kje sta spali? Tudi zunaj. Predvsem zunaj. Predvsem zunaj. Enkrat sem se zbudila tudi z neko kravim repom nad mojo glavo, ko so neki tam borili. Ja. Pa če se je le dalo, so spali tudi v vlaku. Ja, ne? Na tleh. Švedski, vlaki na Švedskem so bili takšna kategorija, da smo mi lahko samo sanjali. Tudi danes še avioni nimajo, še letala nimajo takšnega komforta. Ampak to sva vedno nekoliko na skrivaj naredili, ne? Tako sva uspeli najti, kje in kako se da preživeti lepo noč nekje skrit tam na enih lepih sedežih. Danes se težko predstavljam Mišo Molk, ki takole
na kakšnem parkirišču v spalni vreči prenoči na kakšnem potovanju, ali se to še zgodi? Ne, ne. Jaz so bolj hoteli pa kampi. Ja, ali tudi kampi ne več? Ne, ne, ne bi imela nič proti, ne. Jaz bi tudi taborila lahko, tako da... Vem, da enkrat smo nekje spali tudi, ko so bili tako dol v dolini taborniki in nismo imeli kruha. In... To je bilo v Bergnu. V Bergnu, ja. In ne vem, je šla ena od naju vprašati, če nam dajo kaj kruha. Da bi lahko namazali tisto pašteto, ker je bilo tam ja, ena mladež je taborila. In so rekli, greva njih vprašati, če imajo kaj za jesti. Ja, pa so najo kar sprijeli tako, v družbo. Enkrat smo pa prispali tudi pri nekih ja. Prijateljih, ki so pri enemu, ki nam je kruh zjutraj spekel, to vem, Mišel in Mišel. Ja, to je bilo pa že v Helsinkih. V Helsinkih. Ja. In enkrat pri dveh, enem Norvežanu. Ja, se še enega imena se spomnim, Per Engebretsen. Da si tebi bolj posvetil. Ja. Zaključek potovanja. Miša menda ni prišla z vami domov. Hm? Miša ni prišla z vami domov. Ne, to sem mi zamerila. Ja? To sem mi kar zamerila. A ste zakopali bojno sekiro do danes že? O, že nekajkrat. Že nekajkrat, pa tudi takrat se nismo. Vse se nismo sprli. Ampak mene enostavno tam zadržal en drug koncert. Ne? Ja. Mislim, da je bilo to pogojeno oziroma povezano tudi s tem, da sva čez Finsko od Rovaniemija si morali poiskati en prevoz, ker sva zamudili zadnji vlak. In potem sva razmišljali, ali bi se peljali oziroma ali bi počakali še en dan in eno noč, ali bi šli na štop. In sva se odločili za to varianto in sva se srečali oziroma so nam ostavili tudi ena skupina ja. Z enimi kombijom, eni glasbeniki. Mislim, da je bilo to takrat... Ta odločitev tvoja, ki je bila, da moraš ostati z glasbeniki, kar počneš še danes, verjetno. Ja. Gospa Štruga, je takrat Mišo že zanimal ta svet show biznisa ali je bilo to še prezgodaj? Mislim, da je bilo to še nekoliko prezgodaj, ampak za nas, ki smo bili okrog nje oziroma prijatelji, je vedno vnašala smeh in veselje in radost. In, ko sva se pogovarjala, če bi bila pripravljena priti v tole oddajo, sem imela malce pomisleke. Pa so me v družinskem okolju prepričali, so rekli, pej, Tone se vedno tako vedro smeje. Bo vnesla veliko smeha tudi za to. Kaj te pa branilo, da ne bi prišla? Branilo mi je to, se nekaj, če bi recimo želela, da sem skupaj s teboj v tvojem okolju, v televizijskem okolju, da bi me že kdaj povabila. Kritika, to smo imeli vedno tako nos. Bravo, babi. Ljubika moja, hvala. Da. Hvala lepa. Zdaj lepa, nas čaka še nekaj nad vse. Ne kar ostanite še malo pri nas, gospa Štruga, še nekaj prijetnega. Nas namreč vse tri čaka. Kot sem dejal, danes smo že nekaj povedali o Mišini pretekli poti. Nazadnje je pred kamero na velikem festivalu stala leta 2010, a ne da na slovenski popevki in tedaj... mislim, kdo je takrat zmagal? Kdaj? Leta 2010, ko ste vodili slovensko popevko. Darja Švajgar. Je res? Ne vem. Nima, ne vem, spomine treba pa tudi še za kaj drugega metno. Skratka, to so posledki z te zadnje vaše velike prireditve, ki ste jo vodili. In mi smo tudi zato, ker vam je slovenska popevka pri srcu danes v goste povabili nekoga, ob katerem ste glasno prepevali zraven na letošnji slovenski popevki. Na našem odru je skladbo Bodi tu, uživo, Rudi Bučar. Da, daj. Nadaj, nadadaj, nadadaj. Paradaj, nadadaj, daj, nadaj, nadaj, daj, nadaj. Ležeš k meni in vidiš, mešam gosto meglo, močno me objameš in rečeš, pusti bo, kar bo, kako mi pašeš, kako mi pašeš. Sledi so močne, od dotikov sočne, težko se zadrživa,
začutila sva najin svet. Kako si lepa, ko ti veke padajo. Ostani še malo, ostani. Ostani še malo, bodi tu. Ostani še malo, ostani. Ostani še malo, bodi tu. Pa da daj, da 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 daj. Da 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 da. Ostani še malo, ostani. Ostani še malo, bodi tu. Bodi tu. Bodi tu. Rudi se nam zdaj pridružil, Miši in gospe Elizabeti. Pospremimo Rudi Jabučarja še z enim aplauzom v našo sredo. Rudi, dobrodošel. Hvala lepa. Hvala lepa za to prelepo pesem. Babi, Rudi. Rudi, veseli, zdravo. Se lahko presedem sem. Ja, in lepo presenečen, mislim, z obeh strani. Prvi, že sem babi, po tolkem času videla in slišala, čeprav smo bili v Ljubljani, pa zelo redko komunicirava. In ta pesem, ki pa mi je res sedla v uho, zato, ker tako preprosto govori o čustvih, tako preprosto izpoveduje ljubezen, brez velikih besed, ki jih pogosto slišimo v tej pop glasbi. Mm-hmm. Pa meni se je ta pesem strašno erotična in lepa. Res. Rudi, ni zmagala se zrta skladba letos na slovenski popevki, ampak dvakrat si že zmagal, enkrat pravzaprav Anika Horvat svojo skladbo, enkrat kot pač solist si odkril recept za zmage na slovenski popevki. Sem, ampak ga ne izdam. Ne, v bistvu recepta ni, je pa sigurno zdame, bom rekel, ena pozitivna izkušnja, tako kot avtor, kot avtorju, kot izvajalcu. Najlepše je to, da da res lahko verjamem še v slovensko popevko. Ker preprosto ni tisto, kar se govori, ne? Oziroma kar je znano, da se, aha, se ve, kdo bo zmagal, pa se ne ve, kdo bo. Ne? Ampak ne zaradi tega, ker sem bil mogoče dvakrat nagrajenc, ampak zaradi tega, ker dejansko se trudimo dati, oziroma se trudijo dati nagrado strokovna žirija tistemu, ki dejansko, za katerega dejansko mislijo, da bi mogel zmagati. Ne? Mm-hmm. Jaz sem letos, moram reči, prav vesel, ne? Da je pač Hamo dobil od žirije in Marko in bom rekel Nuša, da so dobili od ljudi. In zdelo se mi je povsem, bom rekel tako, malo izzivalno, normalno, da so oni bili nagrajenci. Ne? S Hamotom sicer so imela tako, bom rekel, dva dni kar tako best rock and roll, ne? Mm-hmm. Ampak zdaj, da se je obrestovalo. Rudi, torej, iz recepta ne bomo slišali, lahko pa slišimo, kdaj izide tvoja nova plošča. To je eden od tvojih preteklih izdelkov. Ne, zelo, zelo bližnjih. Namreč plošča je že šla, lahko jo kupite v mreku, prodajalnih, malo večjih po Sloveniji. Kaj je, kaj nijo, še v žepu. Ja. Da bi odnesli. V glavnem, to je plošča zagotovo, ki, na katero, bom rekel, zelo stavim. Kupica odličnih glasbenikov, Janis Dovš na harmoniki, Goran Krmac na tubi,
David Morgan na bobnih in Bobby Čmitja na trobenti. Odlična oblikovalca, kot zmeraj, procenta. In še vedno govorimo o neki vsebini, istrski vsebini, ne, ampak s poudarkom na avtorske skladbe. Zato, Rok, samo če smem, zato jaz pravim, da in sem tudi res ljubiteljica slovenske popevke, kot ste prej omenili, zato, ker ko dobimo take pesmi, ki so res strokovno dobro narejene, kjer je res besedilo premišljeno, ni napisano tako na prvo žogo, pa če se zgodi to v parih letih, dve, tri pesmi, se splača imeti tak festival, da upozarja na kakovost in tudi na tisto, kar je slabo. Poslušajte slovenske popevke Rudije, izdelek, ki je zares izvrsten. Jaz vam vsem trem zahvaljujem za obisk v studiju. Vam, gospa Petruša, da ste prišli, vse dobro želim in upam, da boste zdaj pogosteje popili kakšno kavo skupaj. Jaz tudi upam, da se bo vam majčken bolj... Hvala lepa še enkrat. Hvala vam. Hvala. Jaz vas seveda vabim, da nikamor ne odhajate. Zdaj nekaj oglasov, po oglasih vas čaka Valentina svojo kuharsko kolumno. In ker se bližajo ameriške predsedniške volitve, je danes v goste povabila američanko, pisateljico, ki že skoraj da 20 let živi v Sloveniji. To je seveda Erika Johnson Develjak, ki bo danes predstavila tudi svojo čisto novo knjigo. In nekdo od vas jo lahko dobi. Zdaj le boste odšli na Facebook, kliknili, da smo vam mi všeč in pravilno odgovorili na vprašanje, kdo je bil prvi predsednik Združenih držav Amerike. In ob koncu oddaje povemo, kdo je nagrajenec. Se vidimo po oglasih. Pomislite na nemški avto. Izredno vozno dinamiko. In sedaj pomislite na avto, o katerem še niste razmišljali. Opel Insignia. Najboljši avto, kar smo jih kdaj naredili. Dobitnica nagrade Dekra 2012 za najvišjo kakovost v svojem razredu. Opel. Wir leben Autos. Ambient Ljubljana. Gospodarsko razstavišče od 6. do 11. novembra. Vrtimo nove ambiente. Tokrat v Tuš klub akciji. Kupujte kar do 50% ceneje. Pečena šunka. Sir trapist. Več vrst potic in drugi. Vse do 50% ceneje. Tuš. Vedno boljši. Čas je, da nam zapoje kdo drug, če ne on. San Lin. Boris, ti si se prijavil. Ja. Ali se me blede? Skromnost je lepa čednost, ampak nas to ne zanima. Mi te bomo raztrgali. To je bolja razpore. Moja Slovenija. Nocoj ob 20. na prvem. Program vsebuje promocijsko umeščanje izdelkov, storitev ali blagovnih znamk. Več na www.apek.si. Zdravo, tretjič kuhamo. Danes sem rekla, zdaj pa jesen. Pa loteva se jesenska depresija. Moje biti hrana taka nasitna, vsem všečna. Pa s konceptom je danes enim takim, ki je povezan z mojo gostjo, ki bo prišla pozneje. In zdaj sem predlagala, sem rekla, mi danes kuhamo perutničke. Mislim, to ima vsakrat, ne? Fajn, pikantne, ocvrte perutničke. Ne, mezi pa rajši bedo, jezi pa rajši belo, ampak jaz bom probala danes narediti take perutničke, ki bodo prepričali tudi perutničke skeptike. Te perutničke so navdahnjene zgodbo, vsaka hrana je tudi zgodba. Mene je navdahnila film po sloviti knjigi Sluškinje Help. In tam je ena ameriška črna sluškinja v 60-ih letih, Jessica Chastain v tistem filmu, v tisti vlogi, dela najboljše možne pikantne perutničke. Mene je tako to zamučilo, da sem rekla, tudi jaz hočem vedeti, kaj je skrivnost, kako priti do dna tej ameriški klasiki. In Američani, recept je ameriški, ne, so praktični. Oni pravijo, čim manj posode umazati in tega se bomo danes držali. Dobre ocvrte perutničke se začnejo z marinado. In oni to marinado naredijo v vrečki. Sve to ni kakra velika znanost, ampak prihrani nam
da ne bomo umazali sklede, kar se bo konkretno poznalo pri naši bilanci. Zato je zdaj lepo dam plastično vrečko v skledo, no dam lepo perutničke, piščančje, ta, pogledajte, spoilerji so odrezani, ne, samo dva dela sta ostala, tisti, ki bi se nam zažgal med cvrtjem, so ga odrezali, podam not, kole, kar veliko perutničk zmeraj zmanjka, vsi nihče jih ne bi, na koncu pa jih vsem zmanjka. Dolijemo kislo mleko, Američani dajo buttermilk ali pa tudi navadno mleko. Jaz dam kislo mleko, sem odkrila, da se s tem lepo obnesajo, jih malo zmehča in dam sol, poper in kajenski poper. Samo to še morate videti, čakajte, takoj bom. Kajenski poper, rdeč, lepo malo že zdaj malo zabarve. Potem pa tole lepo v vrečki vse temeljito premasiramo. Ne umažemo si niti rok, niti sklede. Tako, in zavežemo, res da pride vse skozi in damo za kakšno uro v hladilnik, potem pa nadaljujemo. Pikanten posip, tisti čudež, ki naredi z teh perutničk to urbano legendo, to, s česa Američani snemajo filme, kaj to vse te zgodbe o teh najboljših južnjaško pikantnih v cvrtih perutničkah, pa kdo jih kako naredi, vse veste, zakaj jaz danes toliko o teh Američani govorim. Presenečenje je moja gostja in presenečenje, ki bo čez en teden, kdo bo dobil ameriške volitve in v ameriških volitvah se je zmeraj bolj zabavno pogovarjati kot v domačih. Ne? Zato, ker z ameriškimi volitvami nimamo skoraj nič, samo lahko gledamo, kaj taj kandidat se lepše smeji, pa tako se nam zmeraj zdi, da tisti njihov predsednik tudi vpliva na naše življenje, če tudi morda ne. Skratka, jaz sem zdaj dala tu not rdečo papriko, mleti poper, zdaj bom dodala koruzno moko, navadno moko in mogoče še malo popra, pohanje, brez tega, da bi imela kle 150 skledic in da bi vse kapljala tisto jajce. Pa pohanje brez jajca pravzaprav, zato so bolj hrustljave. Samo to, koliko so pikantne, to moramo nekako ujeti pravo ravnotežje. Probajte prvič in pol preverite, boste videli, kakšne bodo reakcije doma. Ne? Pol drugič, tretjič. In na koncu boste tako eno pravo kombinacijo našli. Zdaj jih povaljamo lepo skozi in skozi v tem, da je vsaka perutnička lepo obdana s plastjo moke in te začinjene mešance. Upam, da sem jaz to dovolj začinila, pa mislim, da sem. Vse ta mlečnost se mora biti popivnana z moko, da dobimo gosto zmes. Tako bo? Kaj se vam zdi? Ja, take. So pa take drobtince gor zacvrijo. Še mogoče še malo koruzne moke. Koruzna moka poskrbi za posebno haskanje, ko vgriznete. Zdaj pa tu imam že vroče olje, ki ne sme biti prevroče za pohanje piščanca. Po celem svetu veljajo ista navodila. Piščanca pohamo na zmerni temperaturi, ker mora biti skozi in skozi prepečen. Dodala bom pa žličko kokosovega olja. Kokosovo olje, pa zgleda kot maslo, ja, ni termostatično, se zelo hitro strdi na sobni temperaturi in da tem perutničkam poseben, takšen malo eksotičen okus, pa pravijo, kaj je bolj zdravo cvet v kokosovem olju, ampak mogoče bolj zdravo je, ne, da pa res ta vonj po kokosu, ki pa tem jih naredi še bolj eksotično, tako. In ko je to lepo vroče, damo not eno po eno perutničko. Tako, ne sme biti, da bi prav zdaj špricnulo in v zrak letelo, ne. Mora biti zmerno, da se bodo lahko počasi skozi in skozi prepekle in naredila lepo zlato skorico. O tem, če bodo te perutničke meni zares uspele ali pa ne, je pa več povedala moja gostja, ki pride že potem, ko bodo fajn se pohale. Prav? Z mano je gostja Erika Johnson Debeljak, ki jo je že zelo dolgo poznam. Obe sve mame, obe imave tri otroke, samo ona je pisateljca, prevajalka. In ona je ženska, pri kateri sem jaz prvič v življenju videla, kako zgledajo ameriški volilni listki. Aha. In takrat sem ti bila malo, se mi zdelo fajn. So ful debele, ker so v kitajščini, angleščini, spanščini in ker sem iz Kalifornije, tagalog, tudi ta filipinsko jezik. V slovenščini še ni? Ne, še. Delam na to. A si ti že volila, Erika? Jaz sem še volila letos, jaz pošiljam recimo en mesec pred volitve dan. Mislite, da jo lahko vprašam, koga je volila? Jaz sem iz modre države, Kalifornije, in sem volila za Obamo. A ja? In upam, da bo zmagal.
Imam fingers crossed. Veš kak je, mi nam je tisto vseeno, ne? Ampak... Ne mislim, da ni nam vseeno, tudi v Sloveniji, tako mislim. Žal, da še vedno ameriški predsednik ima preveč vpliva na svetu. Ja, to pa veš, ne? Ampak kdorkoli bo zmagal, ne? Po moje bodo se gotovo gostila v Ameriki take zabave s pečenim piščancem. Jaz sem ti to pripravila, sem vej, da to začela. Poznaš tole je? Ja, sem in ko si govorila na začetku, sem bila prav nostalgična, ker mi imamo, mi smo naredili ne isto, ampak podobno doma kot otroci. No, pri nas pa velja in to menda velja tudi v Ameriki, da se pohanega piščanca pokrije, da se moje pokrit pohati in pa nizki temperaturi. Mi smo tresli v papirni vrečko na mesto plastiko. A ja, ampak plastično je lepše, ko se skozi vidi, veš. Kako imaš tole? A to je to? To je moja nova knjiga, ki sem prinesla zate. Novi roman? To je nov roman, se imenuje Antifa zona in je... Ima kaj upraviti znajstnike? Ja, je ena mešanica žanrov, kot jaz sem malo mešanica. To po moje obetno znave z lastnih izkušenj, kaj znajstnike. Ja. Ne, ja, to vidim, to je en takšen, ki mulo kuhamo. Ja, veš kaj, jaz sem pa tudi rekla, da zdaj te... Piščanče prijotničke, to ti gotovo boljše svojim otrokom narediš, ne? Ampak sem hotela biti danes ekonomična, pa jaz vem, da vi Američani ste zelo praktični, pa gotovo nič ne tehtate natančno, pa bi... Mi, ko sem prišla sem, mi bolj obsesivno uporabljamo recepte kot vi. Pa, naprimer, tablespoons, teaspoons, cups, half cups. A je vse to nekaj pomeni? Žlice, žličke? Ja, merimo stvari. Naprimer, moja taša nič ne meri, pa pove, malo tega, malo to. No, evo, zdaj ti bo jaz pokazala pravi slovenski kleni recept za zlejvanke, ki ne bove nič merila, ne porablja bove pa vse, kaj nisva prej porablja. Kruzno moko, navadno moko, kislo mleko oziroma jogurt, dalje bove v pečico in vse bo super pečeno, boš videla. Samo jaz moram pečico vklopiti, veš? Poglej, za zlejvanke bo vedale tole kruzno moko, daj mi ti kar dve jajci not ubi. Zlejvanke so fajn, veš, kaj je moja babica zmeraj rekla, ne? Kaj je pekla? Rekla, ajma, če pa ne rata, če ne bo biskvit, bodo pa zlejvanke. Veš, tako da to zmeraj rata, ne? Čekaj, še mleko bo vedale navadno. E što si pa, veš, tega kislega mleka, ne? Ki jih malo tako dvigne, jih malo naredi lažje. Tako, zdaj pa to malo razžvrkla, pa vidi, če bo dovolj gosto. Kole. Dve jajce si dala, ne? Sem dala dve jajce. To zdaj samo po občutku, to nima, viš, da to ni egzaktno, ne? Jaz nikoli nisem jedla, moram priznati. Nisi jedla? Danes večer boš to naredila. A danes si že kuhala? Ti doma, te silo. Jo, sem kuhala. Ko nisi dela? Ne, morsko kuhano. Nisi, a pa si ameriško kuhanje kuhala? Ne, jaz sem nekaj zelo dolg čas. Bolognese sem kuhala. Bo to je fajn. To je pa prav fajn. Evo, se daj še malo soli. Prav. In veš, zakaj se reče zlejvanke? Veš, kak meni zlejvate? Kaj levate? Vlivate. Aha, dvigniti. Ne, ne, vlivati v pekač. Poglej, bolj imaš takšen plitev velik pekač. Prav. In not tole vliješ. Aha. Zlejvanko, pol not vliješ. Takole. Ne, to zmeja en pekač, ki je za zlejvanke doma. In potem je glavni što zlejvanke je v tem, da potem damo not marmelado, kaj je malo boljše. In pol moji otroci hočejo jesti samo tam, kje je marmelada. In poglej, to je tako zdaj bo zemljevid Amerike, kaj imaš modre države in rdeče države. V čem je što? S kakšna razlika je to? Ja, ne vem. Mi, modri so demokraci, rdeči so republikanci. Aha. Rdeči so bolj v sredini države, modri na zunanji del, pa tako. A to se že to je točno ve, kdo bo kako volo? Skoraj, jih je nekaj šest države, kjer niso sigurni, recimo. Aha, vse drugi pa živejo. To so te swing states, ja. Aha, swing, to biš pa povedala na slednjem delu, jaz pa zdaj dam zlejvanko v pečico. Ti, ampak diši, ne? Ful diši, ful je lepo. A, joj, poglej. Joj, pa kaj boš čestitele, mojeve probat prej, kaj boš čestitele. Zdaj bom jaz obrnila tole, ker po kakih 15-ih, ja, dolgo se poha piščanc, to ni heca, ne, ker mora biti skos in skos prepečen. Ampak videti je pa fajn. Ful lepa barva je. Ja, veš, kaj, paprika, rdeča paprika. Erika pa med tem dela solato iz zelja, pa korenčka, to je taka tipična ameriška solata, ki je, mislim, tipična ameriška zelje, je naše slovensko korenček pa še bolj. To je obče, obče človeško. Ampak s piščancem pogosto jemo coleslaw. Ja, to. Pa pri nas tudi jemo zeljno solato skoraj zmer. Celo moje otroštvo je bilo v zamenju zeljne solate, pa sem sprekmorja. Ti, povej mi zdaj, kaj je to swing states? Jaz se to že, to je nekaj guganjica pa to. Swing states je tisti... Kar velike države, kot je Florida, Pennsylvania, Ohio, pa še
Ker ni rečen, da bojo šli na modri stan ali pa rdeči stan. A, se pravi, da lahko oni se tako, tako to... prevesijo ali tako? Ja, in resimo, če jaz živim v Kaliforniji, nikoli nisem videla politično oglaševanje. Ker ja, nismo vedno, ni važno. Aha, se pravi, ja. Isto sploh ne rabiš vedno. Samo ja. Ohio je važno zdaj. Ampak, ja, ste, po, ampak vi niste tako zelo skregani med sabo pol na koncu, da bi eni na eni stani, drugi na drugi? No, ne vem. To bo, mislim, da to je kar... Kar kot Slovenija, kar grenka stvar je politika, tudi v Ameriki. Ja, pa ne bove nič od politike, bove samo v zemlji ja. Solati vam pove. Če pa v meni se pa zdi ja. Tako zabavno, jaz gledam, pol imajo tiste lepe nasmehe vsi pri vas. Pa zakaj ste zmeni samo dva? Lahko bi jih bilo več, poglej, pa če jih je več, je bolj zabavno. Ja. Ampak zakaj ste samo dva? Kaj, stranke? Kandidata. Ja, zaradi tisti naše sistem electoral colleges, ki si prej vprašala, kaj je to. To je to, da pri vsaki države... Imamo electoral votes ja? In če recimo v Kalifornijo, če lahko 51-94 ja? Med ljudmi, ja? Ampak je all or nothing, ja. Potem vse electoral votes gre v en plavo, smer. In zato je zelo deljene in zato teči recimo en komunistka, recimo, ja? En komunistični bi dubil tretjina čez celo Ameriko, ja? Ne bi nič dubil. Ker ni, ne, dubu, ne, ne dobi tisti elektrov. Razumem, ampak to je kako kompleksno slišati? To je ful kompleksno in je, ne vem, je nekaj zgodovinska baza za to, ja. Ampak bi bilo težko zdaj spremeniti. Verjamem. Ja. Daj ve to, bova zdaj dale tole okay. Še zraven, ha? Jaz takole, poglej, imam tako lepo za zmešati. Kaj pa če še malo tega naribave? Tu je zdaj že narezano zelje, ta korenček dela čudeže zraven. Kako se pa to zabeli, ha? Ej, hočeš, jaz čist malo na hitro probam, ha? Takole. Ti si hitrejša kot jaz, Valentina. Ne, samo zdaj bolj napnem, ker vem, ka mene veš preganjajo. Pol še ne bo kuhano, bo njej skriva. Prav. Bodo rekli, Erika je pisateljca, ampak ona je pa mogla skuhati. Ja. Ko se pa to prekam, pa jedli. Tu cel studiju lačen, to si ne želimo. Evo takole, to ve pol veselo reciklirale, ne, pogledaj tamle. Zdaj pa to zabelile z majonezo, soljo, oljčnim oljem, kisom, tako jaz naredim. Je to v redu? To je prav. Ok. Kis ne moreš pozabiti. Daj ve, se pravi, boš ti dala toliko majoneze, kot se ti bo zdelo. Oh, brez recepta. Mislim, ker malo smo popustljivi danes pri tej majoneze, ne? Izvoli, tako. Brez recepta, brez tehnice, ali raviš tehnico? Ne, ne. Bom kar tako, kar improvizacija. Dovolj. Smo imeli težko roko. Daj ve še malo soli. Takole. Takole, oljčno olje. Lahko vedno dodam še zelje, če sem dala preveč majoneze, ne? Ne, ja, seveda, vse to v bistvu. Ampak fajn je, veš, ta majoneza bi tudi pasala kristemu piščančku. Jaz se dam še malo kisa. Dosti kalorije. Ja, pa dobro, kaj pa kolorično tudi miš. Veš, kaj so pa nas rekli? Da repa pa zelje se na rebra vesi. To pomeni, da od zelja se shujša, ne? Aha. Tako da zdaj, če sem malo z majonezo naredila, da bo nič konc sveta. Ampak videti pa fajn tale solata, poglej. Meni se zdi, da bo prav super. Te perutničke solim takrat, ko jih že vzamem ven. A dvi jih solite že not? Jaz se dam v moki, pa te, kaj ste verili. Aha, tam da zanj so, jaz pa dam na koncu. Pa lahko veno dodaš. Veš kaj, zdaj bove pa probale. Morajo biti skos in skos prepečene, pa morajo malo zahrskati. Ha, niš da bo. Ni še zdaj tako, ravno ni. Si gledala Catherine Stockett, film po knjigi od Catherine Stockett, Help? Ja, sem videla. Si spomniš tistih? Ja, ja. Samo tam je bilo več testago, se mi zdi. Ja, ja. Zelo dobro. Aj, supam, da bo. Izvoli pa, da te bo spomnil na otroštvo. Ja, ja bo. Najlepše, da ne boš šli k levo, desno, da boš rekla, da so v redu. Misli, da bodo. A smem začne, da pa... Ti kar začni, da poveš, ne. So prepečene, v redu. Čakaj, to je najbolj pomembno, če so prepečene. Zdaj tudi probala, ker človek se moje malo ukrepiti. Super so. Malo še vroče. Ja, to malo še vroče, to moje biti. Pa zelo to. Dobro. Ej, ko si je polizala pasta, jaz sem zadovoljna. Ja. Čestitam ti še enkrat za knjigo. Jaz pa zdaj moram dokončati, pa še z levo, ko vam vzeti iz pečice. Kdo se znajde med vsem tem, ne? In pol se zalotiš ob takih jesenskih dnevih, da samo drviš. Tema je zdaj že takoj, zjutraj se vzbudiš, je tema je ob dveh popoldan. In samo drviš naprej, nazaj in zdaj so ene stavbe in nikoli ne stopiš skozi vrata tistih stavb. Pa včasih se prileže. Včasih se tako preleže tiste pol ure samo zase. Vete vi, jaz vas hočem spodbuditi. Toliko ene kulturne produkcije, se lepo slovensko reče temu, pa so evropske prestolnice kulture, pa razstave, pa ene razstave, pa druge razstave, pa a to sploh da izkoristimo. Vse, to najlepše doživetje. V
potem te male skozi tisto vozim in gledam tiste slike, ki jih jaz ne razumem, pa jih oni ne razumejo in tiste slike, ki nazaj gledajo nas in one ne razumejo nas. Ampak mogoče so to prav tisti najlepši trenutki življenja, ki se jih bomo vsi spomnili. Ker jaz se enostavno več, koliko se tega dogaja, to je ogromno enih vabil in veste, kaj je pa pol najlepše? Najlepše ob koncu vsega tega je to, pa kaj pol, kaj enkrat, ko si spet oblečeš hlače, pogledaš, če so ti še lanske hlače prav, ne, in si zadovoljen, ko so ti lanske hlače prav, še bolj si pa zadovoljen pol, ko najdeš v lanskih hlačah kakšen takšen listek, pa gor na teh listkih vstopnicah so zmeraj datumi, pa rečeš, aha, to sem pa bil v tem muzeju, to je bilo takrat, ko je ta malo težil, pa je bil žejen, že čim smo videli prvo sliko. Pa pejte, pejte jih, v Ljubljani naprimer en krasen velik muzej sodobne umetnosti, ki je strašanska lepa arhitektura. In tam je not ena miza, ki je približno podobno razmetana kot ta naša, ima še bolj, pa še bolj nemogoče stvari so, ogromne enih stvari, ki jih pa ni gor nametala pač ena kuharca televizijska, ampak jih je gor recimo nametala Marina Abramovič. In pol otrokom mogoče se bo malo vtisne, malo jim bo ostalo spomino, da tam za enimi vrati se nekaj dogaja in to so lepi trenutki, ki jih imaš zase. Zakaj pa ne bi, ne? Zakaj pa ne bi končno si šli pogledati tiste razstave v vašem mestu, v vaši vasi, malo spoznali, kaj je v zgodovini kraja? Ampak pravim, jaz pa najrajši imam tiste slike, ki jaz ne razumem njih, one ne mene, ampak mi pa dajo misliti za številne dneve vnaprej. Privoščite si to, to je konec koncev za nas. Ma, jaz sem tu prav v zadregi za to bilanco, jaz nimam kaj pokazati, jaz nisem nič umazala. Ja, dobro, okej, lonec, v katerem sem cvala preotničke, to je minimalno, ampak... A ja, tole še, prav, skleda od zlevank, zlevanka se še peče, takoj bo. To, okej, dve, kad vse druge vrečke smo reciklirali, smo dali stran, ne vem, vam povem, pohat piščanca doma, to se umaže najmanj posode, če ga seveda pohaš v vrečki, super sistem je. Dobre, kaj smo pa sicer naredili zase? Ok, cvrli smo piščanca, ampak cvrli smo ga v kokosovi maščobi. Kokosova maščoba je super, ne. Ta stvar krasno diši. Spomni nas na vse tiste egzotične počitnice, na katerih nismo nikoli bili, pa bi bilo tako lepo, če bi šli, pa lahko v prustovem stilu, zdaj potujemo na njih kar v domači kuhinji. Zelo zdrava je, ker je pri cvrenju ne razvije negativnih lastnosti. Uporabili smo zelje. Zelje je tudi sicer super, ker ga lahko dajemo na različne rane in udarnine. To vse mame najstnikov in ostalih otrok različnih velikostih vemo. Zeljem se to zdravi. Zelje je tudi sicer zdravo, korenček je zdrav za oči, ima vitamin A. Zlejvanke, s tem smo se pa poklonili tradiciji. Zdaj pa pogledam, če zlejvanke so. Še preden bom tu mogla odgovarjati za to svojo bilanco, ki je res borna to, kot v smislu umazane posode. A, so. Vroče je. Poglejte. Zlejvanke se po zaslugi rumene moke, lepo rumene koruzne moke, lepo rumeno zapečejo. Če bi bili ajdove zlejvanke, ki tudi obstajajo, bi bili bolj sive, ampak meni so rumene lepše, vam pa tudi najbrž. Zlejvanka je pečena takrat, ko odstopa od pekača. Ta marmelada se pa skozi in skozi prepeče. Zdaj pa v čem je glavni hit zlejvank? Zakaj imajo otroci najrajši na svetu zlejvanke? Zato, ker jih na koncu premažemo s kislo smetano. Tako, kar tako jih premažemo in s tem razmažemo to marmelado. Ole, vse lepo premažemo, ampak ne, nimajo jih tako radi zaradi kisle smetane. Ampak zato, ker na koncu pa še potresemo sladkorjem. In pol malo ti kristalčki sladkorja po škrtajo pod zobmi. Mame pa delamo zlejvanke zato, ker pol nekaj že rate, če ni biskvit pa torta, so pa zlejvanke. Valentina, jaz vedno prejem čisto na koncu kot kakšen dobri mož, a veš, dedek mraz ali pa božiček, ker moram najprej razveseliti enega od gledalcev, se veš, ne? Lepo delo imaš. Na ameriške volitve smo danes namreč vezali nagradno vprašanje in za nagrado čisto nova knjiga
tvoje gosti, Erika Johnson, Beljak. Spraševali smo, kdo je bil prvi ameriški predsednik, jasno, George Washington, nekdo od tistih, ki ste pravilno odgovorili, bo zdaj le svoje ime zagledal na našem Facebook profilu. Čestitam nagrajencu. Zdaj pa še kompliment s tvoji bilanci, ne? Ja, mislim, pogledaj. Zdaj pa še pogledaj. Zdaj te bom nagradila, če si takšen kot moji otroci, ne? Oni zmej strgajo pol po tleh to marmelado in se grebejo, kdo bo dobil kos največ marmelade. Tako da, izvoli. A ta je z največ marmelade? Mislim, da je ta z največ. Malo je še ostalo v pekaču. Eno vilco mi še daj. Izvoli. Hvala lepa. Izvoli. Zdaj me pa prav zanima, če bo ti to všeč. Če bi to bilo taka zdrava, preprosta slovenska večerja. Super dobre. Še malo več sladkorja lahko daš. Ja, to sem pa vedel. To so pa tudi si, isti si ko moji otroci. Oni bi tudi zmeli še več sladkorja. Se je poslovilo od gledalcev. Naj povem, da bo prihodnjo soboto naš gost Starfotter Rifle Janez Hočevar, vsi ga dobro poznate, skratka obeta se taka zanimiva, zabavna, upam, da oddajo, upam, da boste z nami. Za danes pa hvala lepa za družbo in nasvidenje. Nasvidenje, svinski flam je naslednjič.